Prvo pismo Korinčanom, 11. poglavje. Moji posnimovalci bodite, kakor sem tudi jaz Kristusov. Hvalim vas pa, bratje, da se v vsem spominjate mene in se držite zapovedi, kakor sem vam jih izročil. Hočem pa, da veste, da je vsakemu možu glava Kristus, a glava ženi mož, glava pa Kristusu Bog. Vsak mož, ki moli ali prerokuje s pokrito glavo, sramoti svojo glavo. Vsaka žena pa, ki moli ali prerokuje razoglava, sramoti svojo glavo. Zakaj to je toliko, kakor da bi bila ostrižena? Kajti, če se žena ne pokriva, naj se tudi striže. Če je pa sramota za ženo striči se ali briti, naj se pokriva. Možu namreč ni treba pokriti glave, ker je Božja podoba in slava. A žena je moževa slava. Zakaj mož ni od žene, temveč žena od moža? Saj tudi ni ustvarjen mož za voljo žene, temveč žena za voljo moža. Zato mora imeti žena znamenje moževe oblasti na glavi za voljo angelov. Sicer pa ni ne mož brez žene, ne žena brez moža v Gospodu. Kajti kakor je žena od moža, tako je tudi mož po ženi, a vse je iz Boga. Sami pri sebi presodite, ali je spodobno za ženo, da razoglava moli k Bogu. Ali vas ne uči sama narava, da je možu sramoto, če si goji dolge lase, a ženi, če si goji dolge lase, da je čast, ker so ji lasje dani za pokrivalo. Če se pa komu zdi, da se mora prepirati, mi te navade nimamo, tudi Božje cerkve ne. Ko pa to naročam, ne hvalim, da se ne na boljše, temveč na hujše shajate. Kajti prvič, kadar se shajate v zboru, slišim, da so razpori med vami in nekoliko verjamem to. Zakaj potrebno je, da so tudi krivovirstva med vami, da se pokažejo med vami, kateri so v veri izkušeni? Ko se torej shajate na en kraj, to ni Gospodovo večerjo jesti, kajti ob vaši skupni jedi užije vsak svojo večerjo poprej in tako je eden lačen, a drug se opija. Mar nimate hiš, da v njih jeste in pijete? Ali pa zanečujete Božji zbor in sramotite tiste, ki nimajo ničesar? Kaj naj vam rečem? Naj vas hvalim? V tem ne hvalim. Zakaj jaz sem prejel od Gospoda, kar sem tudi vam izročil, da je Gospod Jezus tisto noč, v kateri je bil izdan, vzel kruh in, zahvalivši se, ga je prelomil in rekel: vzemite, jejte, to je moje telo, ki je za vas, to delajte v moj spomin. Tako tudi kelih po večerji rekoč: ta kelih je nova zaveza v moji krvi, to delajte, kolikorkolikrat pijete, v moj spomin. Kajti kolikorkrat jeste ta kruh in pijete ta kelih, oznanjujete Gospodovo smrt, dokler ne pride. Zatorej, kdor je ta kruh in pije Gospodov kelih nevredno, bo kriv Gospodovega telesa in krvi. Toda človek naj izkuša sam sebe in tako naj je od kruha in pije od keliha. Zakaj kdor je in pije nevredno, je in pije sebi sodbo, ker ne razločuje Gospodovega telesa. Zato so mnogi med vami slabotni in bolni in dosti jih spi. Ko bi pa mi sami sebe razsojali, ne bi bili sojeni. Ko smo pa sojeni, nas strahuje Gospod, da ne bi bili obsojeni s svetom. Tako, moji bratje, ko se shajate k jedi, čakajte drug drugega. Če je pa kdo lačen, jej doma, da se ne bi shajali na obsojanje. Drugo pa uredim, kadar pridem.